Smodiš je zadovoljen z odzivom na šolah, svoje pa je naredilo tudi septembrsko košarkarsko evropsko prvenstvo v Sloveniji. Izpostavil bi recimo neki šol, kjer dejansko nisem vedel, kaj me čaka oziroma kakšen bo odziv, če sploh bo. To so recimo osnovna šola Tone Pavček, se pravi Mirna Peč, Dolenjske Toplice, Trebnje, tudi na osnovni šoli Grm. Ponekod bodo najbrž šolo košarke združili med posameznimi šolami. In da bomo na koncu prišli na kakšno številko tam 15-16, kar je pa za me ena velika zmaga in ena velika pohvala za mene, moje pomočnike in moje trenerje, ki mi v tej šoli pomagajo. Gre za delo na dolgi rok. Najpomembneje pa je, tako Smodiš, da v šoli sodelujejo ljudje, ki so v preteklosti veliko naredili za košarko, a so se od nje oddaljili. Sem mnenja, da je treba imeti take ljudi zdravo in jih vrniti, da Slovenija je mehna, da imeti nekoga, ki bo srcem in željo delal v košarki, težko v bistvu tudi plačaš, težko ga najdeš. Smodiš upa, da se bo zanimanje za košarko ohranilo in da bodo mladi košarkarski navdušenci kasneje postali vneti navijači novomeškega kluba.